Naslednji teden se prične šola, kar pomeni, da je potrebno pravočasno poskrbeti za subvencije vrtca, malice in štipendije. Kdaj so skrajni roki za uveljavitev vseh teh pravic iz javnih sredstev, pa nam bo v nadaljevanju povedala Danijela Cuk. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni tudi vi in vaši gledalci. Kot ste povedali, se naslednji teden prične novo šolsko leto in s tem so tudi povezane nekatere pravice iz javnih sredstev, zato res zadnje nekako povabilo vsem tistim, ki še niso uredili, se pravi subvencije vrtca za vse tiste, ki septembra prvič stopajo, da uredijo to pravočasno, za vse tiste starše, ki imajo zdaj prvošolčke, se pravi tudi te spremembe sporočijo k nam na Center socialno delo in pa seveda za vse dijake, s katerimi se tudi 1.9. začne šolsko leto, da pravočasno vložijo državne štipendije in uredijo vse potrebno. No, marsikdo na te vloge v času počitnic pozabi, zato informacije verjetno so dostopne na vaši spletni strani in pa tudi, če pride kdo na Center za socialno delo, dobi dovolj informacij. Tako, vse informacije, vse vloge so dostopne na naši spletni strani, prav tako pri nas na Centru za socialno delo, se pravi vsi, ki pridajo, lahko pogledamo, kako dolgo imajo veljavne pravice, da res ne pozabijo pravočasno vse urediti in pomagamo izpolniti vloge in smo na razpolago za vsa njihova vprašanja. No, prej ste povedali, da vsi tisti, ki imajo spremembe statusa, morajo sporočiti spremembe, zakaj je to pomembno? Kaj se lahko drugače zgodi? Predvsem je to pomembno pri družinah, kjer je več otrok in so mlajši otroki še v vrtcih. Zaradi pravilnega izračuna subvencionirane cene vrtca je pomembno, da tisti otrok, ki ostane v vrtcu, ima pravilen izračun, se pravi se staršem na pravi način obračuna vrtec, tisti, ki pa gre v šolo, pa da ni več na odločbi za znižano plačilo vrtca. Verjetno pa ta sprememba vpliva tudi na odstotek oziroma višino otroškega dodatka? V tem primeru ne. Na višino otroškega dodatka vpliva situacija, naprimer, če otrok ni bil v vrtcu, se pravi, da je bil doma, v domačem varstvu in vstopi v vrtec ali pa v osnovno šolo, naprimer, takrat se otroški dodatek nekoliko zniža, ker ko je otrok doma, je nekoliko višji otroški dodatek. No, ne glede na to, če je bil v vrtcu otrok ali v domačem varstvu, avgust je tisti, ko je potrebno urediti te zadeve, verjetno imate večjo povpraševanje tudi na centru v tem času. Tako. August je vedno mesec poln takšnih sprememb, se pravi, veliko se dogaja z vpisi v šole, srednje šole, osnovne šole, zaradi tega tudi povečano število vlog, vseh vprašanj, stranki se pri nas oglašajo in podobno. Kako pa je dejansko z urejanjem subvencije za prehrano? Subvencija prehrane v šolah je sedaj vezana na odločbo o otroškem dodatku. Se pravi, vse družine, ki imajo urejeno pravico do otroškega dodatka, se pravi tudi veljavno odločbo vnaprej, jim sedaj ni potrebno vlagati nobenih vlog začetkom šolskega leta. Vsi tisti, ki pa tega nimajo iz kakršnih koli razlogov, ne vem, dosti krat so to tisti, ki so zaposleni v tujine, se pravi nimajo izračuna otroškega dodatka ali pa državne štipendije za svoje otroke, tiste pozivamo, da vložijo posebno vlogo in mi preverimo potem, če izpolnjujejo pogoje za znižano plačilo pač prehrane v šoli. Če pa imajo, se pravi, potem pa imajo vse urejeno in ne rabijo za nič skrbeti. Kakšne so torej roki za vse te zadeve, ki sve jih sedaj omenile? Predpisanih rokov, kot smo jih poznali iz preteklosti, več ni. Se pravi, tudi če vložijo vlogo v septembru, oktobru, lahko prejemajo tudi dijaki štipendijo. Je pa res, da potem izgubijo te mesece, ko se šola že začne. Zato je pravi čas za dijake avgust, pomeni, da imajo v septembru že vse pravice urejene. Če vložijo pozneje, so prikrajšani za te mesece. Torej ne dobijo za nazaj. Ne dobijo za nazaj. To je pomembna informacija za vse dijake. Sicer pa v oktobru novo šolsko leto ponovno za študente, tudi ti morajo poskrbeti za določene pravice. Tako. Študentom se šolsko leto prične s 1.10. To pomeni, da vsi tisti, ki želijo vložiti štipendije in to storijo pravočasno, morajo te vloge oddati v mesecu septembru. Kdaj je potem spet tisti čas, ko imate večje povpraševanje, večji naval, ne vem, strank, je to konec leta ponovno? Malo je še vezano
preteklo zakonodajo, ki je določala subvencioniranje vrtca za koledarsko leto. Se pravi, december je še vedno pozna, je število vlog večje, ker je še veliko družin, staršev, ki imajo veljavno odločbo do konca leta. Tako da december je spet tista točka, ko imamo povečano število strank, povečano število vlog in pa vedno, ko so kakšne spremembe. V tem trenutku sicer zakonodaja ne predvideva kakšnih sprememb, če pa do tega pride, tudi sledi vedno povečanje število vlog. Vlog strank na našem centru. Sistem torej sedaj deluje? Deluje. Naj bo tudi tako v prihodnje, sicer pa najlepša hvala za obisk v našem studiu. Prosim.